Kljub tradicionalnem ponovoletnem mrtvilu, tudi na umetniškem področju, je v Posavskem muzeju Brežice drugi del januarja minil precej pestro. Eden izmed zelo odmevnih dogodkov je že tradicionalen koncert posavskih glasbenih šol. Velika imena, tako iz Slovenije, kot tudi iz celotnega sveta, si štejejo v čast, da lahko igrajo v brežiški viteški dvorani. Posavskim mladim glasbenikom pa se ta priložnost ponudi že zelo zgodaj. Sodelovanje med muzejem in glasbenimi šolami sicer poteka skozi celo leto. Moram reči, da sodelovanje z glasbenimi šolami ves čas dobro. Ko pač kje potrebujemo ali pa ko je neka povezava, jih povabimo. Sicer to potem niso koncerti, so manjši nastopi ob dogodkih, ob odprtjih. Tako da to sodelovanje ves čas zelo dobro teče. Je pa to na nek način res ta osrednji del. Zelo veliko angažmaja glasbenih šol, tudi mi v bistvu se potrudimo. Publika je zdaj, upam, da že navajena na ta datum in jaz se zelo veselim tega večera. Posavski muzej Brežice je koncert posavskih glasbenih šol organiziral že devetič. To je bila ena ideja, ki se je tako porodila, ker res vsaka šola ima odlične učence in tako kot je bilo rečeno, nastopati v tej viteški dvorani, v tem krasnem okolju, ni ravno dano vsakomur. Jo pa imamo to postavo in je prav, da je dostopna predvsem tudi našim mladim glasbenikom. Takrat smo se tudi odločili, da je to vedno zadnji četrtek v januarju, ko v bistvu že je neka pot šolska v letu za njimi, ne? In ko se tisti, ko se pripravlja tudi na tekmovanje. Za nas je pa tudi to zelo v redu, ne? Januar je vedno mogoče malo bolj tak mrtev mesec, ne, oziroma mesec, kjer ni toliko obiskovalcev, kjer so ljudje bolj doma, pa je mogoče čas tudi pravi, da se odpravijo, da pridejo na ta večer, da uživajo v glasbi, da uživajo v teh dveh umetnostih, se pravi likovni in glasbeni. V teh letih pa se je na odru viteške dvorane zvrstilo že kar lepo število mladih posavskih glasbenikov. Se pravi, da imamo skupaj čez 200 učencev že, natančneje 215 in pa seveda mentori, ne, bi lahko tudi prešteli preko 100, ampak rečemo vsako leto več kot recimo 20 različnih mentorjev, repetitorjev, tako da res lepo število. Tudi se nam zdi zelo pomembno, ne, da se ob tem tudi promovira glasba, promovira viteška dvorana, prihajajo različne družine celotnega Posavja in mislim, da je to vsem v užitek in res v dobro. Zelo pomembno in ustaljeno pa je tudi sodelovanje med samimi šolami. To sodelovanje posavskih glasbenih šol mislim, da je izjemno pomembna stvar. Po eni strani z vidika priložnosti za te naše
pridne in delovne učence, po drugi strani za mentore in za eno tako družabnost med učitelji, ki se zgodi tudi zaposleni po šolah, se izjemno lepo udeležujejo od tega. Alenka vedno tako prijetno pripravi tisti zaključni sklepni del z pogostitvijo, z pogovorom, razgovorom in mislim, da je zelo, zelo pomembna stvar, krati pa seveda za vse poslušalce, ne samo z Brežic, ampak iz cele regije, ki se udeležujejo teh nastopov in doživijo in zaživijo ne nazadnje tudi ta prostor, ki je res eminenten za nastopajoče. Sodelujemo na področju kitaristov, na področju izmenjav učencev, ko se pripravljamo na kakšna tekmovanja, gremo gostovati v glasbeno šolo Krško ali Sevnica ali oni k nam, da dobimo malo odrske kilometrine v drugi dvorani. Ta koncert je pa res poseben koncert, saj je v te čudoviti viteški dvorani pravi užitek igrat. To so biseri naših učencev glasbenih šol Posavja in vsi se tega koncerta resnično veselimo. In letošnji je 9., drugo leto je pa že jubilejni 10. Priložnost za nastop tako dobijo tisti, ki so trenutno najbolj aktivni. Vsak tale januar zberemo v bistvu tiste učence, ki so trenutno nekako najbolj pripravljeni. Navadno so tudi med njimi učenci, ki se pripravljajo na tekmovanja. Od februarja dalje se pričenjajo udeleževati mednarodnih in pa državnega tekmovanja. Ampak ni to pogojno, da so tekmovalci. Leto se bomo predstavili z dvema učenkama petja, potem s harfistko, učenko 5. razreda. To smo tudi zelo veseli, no, da smo tudi poleg Krškega glasbena šola v Posavju, ki imamo harfo. Potem pa še učenec na marimbi in pa mislim, da sem violinistko tudi že umela in pa pianista. Težav z upisom na posavskih glasbenih šolah nimajo. V zadnjih letih se giblje ta številka med 175 in 180. Na individualnem pouku se pravi pouku inštrumenta in petja in pa potem sta pa še programa pripravnice in pa predšolske glasbene vzgoje. Hvala Bogu, imamo vsako leto dovolj interesa za vpis v glasbeno šolo Brežice, ampak to je potrebno tudi delati reklamo in reklama najboljša je nastopi učencev zunaj naše glasbene šole in pa rezultati tekmovanja in pa kvaliteten učiteljski kader, ker pripomore k tem, da otroci se vpisujejo v glasbeno šolo. V letošnjem letu imamo 340 učencev, ta številka rahlo variira, ampak ne več plus 5 minus učencev. Se pa postopoma nekoliko širimo zaradi povečanega interesa, saj imamo takšno omejitev, da koliko učencev se izpiše, toliko jih lahko upišemo. In mi vsako leto pišemo na ministrstvo za povečanje, vsako leto nekaj malega je, korak po korak in smo iz v 10 letih to številko presegli za 30 učencev. Upis je stabilen, približno takšen, kot vsa leta nazaj. Uspeli smo doseči tudi širitev naših programov, tako da smo nekaj več od običajnega vpisovali, predvsem na programu plesa, nekaj tudi na harfi in citrah. Sicer smo pa polno zasedeni, polno delujoči, tudi 6 orkestrov in je dinamika in utrip sta velika in intenzivna. 600 učencev približno imamo in tudi 23 otrok s posebnimi potrebami. 40 učiteljev približno, niso vsi polno zaposleni, ampak večina njih pa ja. Nekaj pa tudi takšnih, ki sodelujejo tudi z drugimi šolami.
Že kar nekaj časa sta najbolj popularna inštrumenta klavir in kitara. Že nekaj časa je največje povpraševanje na klavirju in na kitari. Dosti krat imajo starši in otroci željo samo ta inštrument, mi predlagamo tudi ostale inštrumente, saj ostali inštrumenti so tudi orkestrski inštrumenti, klavir in kitara sta čudovitni inštrument. Ampak želimo si, da bi bilo še več orkestrskih inštrumentov, več godal, več trobil in pa trenutno nimamo na šoli oboje, fagota, harfe, ki jo bomo danes slišali, mogoče v prihodnosti kdaj bi tudi v tej smeri, mogoče pa tudi v prihodnosti v smeri kakšnega plesa ali baleta, kot ima naša sosednja glasbena šola Krško. Zelo veliko vpliv na učence pa imajo tudi ostali glasbeni sestavi v posameznem kraju. Tudi na šoli imamo odličen pihalni orkester, učenci pihal, trobil in tokal se pač najprej urijo in v našem šolskem orkestru, potem pa nadaljujejo v prigodbi Sevnica, ki je res tudi zelo uspešen orkester, no? In se radi vključijo. Mislim, da obstoječi orkestri, ki že visoko amatersko ali polprofesionalno delujejo, kot so recimo, kot ste omenili, simfonični orkester, big band ali pa pihalna godba, Krška, ne, so tisti bazen, ki krepijo, ki vzgajajo to mladino, ne nazadnje tudi tisti, ki so člani svoje otroke, prijatelje, sorodnike in tako naprej. In z vsemi temi orkestri izjemno dobro in veliko sodelujemo, predvsem kadrovsko, kar se tiče naših učiteljev, mentorjev in tako. Tako da seveda to je to, ampak te manjši orkestri, ki pa delujejo znotraj šole, predvsem večji, kot so godalni in pihalni, so pa seveda tudi po drugi strani bazen za krepitev teh večjih, ko ta mladina odraste, ko gre na svojo samostojno glasbeno pot. In ravno orkestri ne nazadnje omogočajo to večplastnost vpisa, da nimamo toliko krize, bi se temu reklo, na deficitarnih inštrumentih, ampak smo polno zasedeni tudi na tistih, bi rekel, obrobnih inštrumentih, ki je teže zagotoviti vpis, kot vemo, recimo harfa ali kontrabas ali tuba ali fagot in podobno, ampak pri nas stvar deluje.